Strelski sejem je ponovno odprl svoje vrata, včeraj je bila otvoritev sejma Komod, danes še avto vzdrževanje in gospodarska vozila ter logistika, tako da se gremo pogledat. Res mi je v veselje, da vas lahko imeno družbe Celjski sejem, kar po 4 letih zopet pozdravim na otvoritvi res pomembnih strokovnih sejmov z področja avtotransportne industrije, to sta avto in vzdrževanje in sejem gospodarska vozila in logistika. Sejma sta namenjena tako mojstrom kot strokovnjakom in poznavalcem kot ljubiteljem. Verjamem, da bo tudi število obiskovalcev potrdilo, kako pomembna sta oba sejma.